Lepo pozdravljeni, sem Majkerin Colarič, potomec rodbine Colarič in vas lepo pozdravljam iz vile Colarič, ki se nahaja v Kostanjevici na Krki, v središču samega mesta, ki nosi tudi drugo ime, Dolenjske Benetke. To je hiša mojih prednikov, ki sem jo skozi leta obnavljal, nadgrajeval in polnil s čudovitim grajskim pohištvom, ki sedaj krasi štiri prostore v sami vili. Zaradi same zbirke sem se tudi odločil, da bi celotno vsebino predstavil širši javnosti. Zato sem iz same vile, ki se nahaja v Kostanjevici na Krki, naredil živi muzej z vsebino žive zgodovine, ki sedaj gradi nekakšno grajsko pravljico. To je edini muzej v Kostanjevici na Krki, ki se pa razlikuje od vseh ostalih muzejev, saj se lahko v moji vili vsi obiskovalci dotaknejo vseh predmetov, ki so na razpolago, lahko pijejo iz starih pozlačenih šalic, uporabljajo star porcelan, lahko se posedejo na staro pohištvo, lahko pa tudi zaigrajo na star koncerten klavir, za katerem sedaj sedim. In da dokažem, da zares deluje, bom sedaj zaigral par taktov. To je seveda le uvod, celotno vsebino boste pričarali vi, ko boste nam zaigrali eno lepo grajsko melodijo in obogatili dušo moje vile. Seveda bo pa sam program tudi prilagojen sami zgodbi. Takoj, ko boste prišli v samo vilo, vas bom pozdravil v čudoviti grajski obleki, potem pa ne bodo tukaj živeli zgodovinski viri, kot jih poznate drugod, ampak bodo živele zgodbe, ki jih bodo obogatile hudomušne animacije. Tako da, lepo vabljeni! Vila Colarič vas pričakuje. Celotna stavba se pa nahaja na ulici Talcev 10 v mestni občini Kostanjevice na Krki. Kontaktirate me pa lahko na telefonsko številko 041 949 155. In z rezervacijo ogleda bomo potem sestavili termin, ki bo ustrezal vašim željam in ustvarili posebno grajsko zgodbo. Seveda bo pa vse poteklo pod COVID ukrepi, kjer bo željam, da imate s seboj tudi masko, pecite pogoj in seveda bomo vsi pod neko primerno razdaljo, da bomo vodni ogled opravili kar se da po pravilih.